Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubiteljice in ljubitelji športa, dober večer in dobrodošli v še zadnjem tretjem polčasu v letošnjem koledarskem letu. V središču bomo naredili prerez skozi celjski šport v iztekajočem se letu 2014. Pridružil se nam bo namreč sekretar Celjske športne zveze Hasan Ibrič. Več o ostalih temah pa v napovedniku. Celjski rokometaši letošnje koledarsko leto zaključili z visoko zmago proti ljubljanskemu Slovanu. Ženski lokalni rokometni derbi pripada Celjankam. V košarkarski ligi Telemach na polovici sezone na vrhu prvenstvene lestvice Tajfun, Zlatorog in Rogaška Slatina. Celjska dvorana Zlatorog bo jutri v nedeljo gostitelj mednarodnega rokometnega turnirja, na katerem bodo poleg slovenske reprezentance nastopile še izbrane vrste Egipta, Alžirije in Saudske Arabije. Prejšnji konec tedna pa so v hramu slovenskega rokometa rokometaši Celja Pivovarne Laško v 15. krogu državnega prvenstva s kar 47:30 premagali moštvo ljubljanskega Slovana. Obračuni Celja Pivovarne Laško in Slovana so bili v preteklosti veliki derbi. Zdaj ne moremo reči niti, da so leti D od derbija, saj je zgodba povsem druga. Celjani so še naprej prepričljivi in 100-odstotni. Tako je bilo tudi proti Ljubljančanom, ki v Zlatorogu niso imeli praktično nobenih možnosti. Leto 2014 pa so pivovari zaokrožili zmago pred domačimi gledalci. Bom rekel, zmaga z 17 zadetki razlike je sigurno lepa. Ampak v drugem polčasu 19 prijetih zadetkov, to nikakor ne gre v mojo rubriko. To so fanti tudi sedaj slišali, kajti ne glede na to, v kakšnih postavah igramo, kako igramo, je mojega prvotnega pomena igra v obrambi. Te danes drugi polčas, bom rekel, skoraj da ni bilo. In tega nikakor ne dobra. Na temu bom rekel, to sem fantom že povedal, pač samo obramba nam lahko prinese rezultat in zato, ker na takšnih tekmah, bom rekel, ko vodiš 15 in več zadetkov, ne upoštevaš tistega, potem tudi, bom rekel, proti močnejšim, bogatejšim klubom tipa Vardar, Vesprem, Montpellier, se ti to obrne in potem na koncu zgubiš za 1-2 zadetka in se pravi, na takih tekmah se moramo učiti, delati, bom rekel, to maksimalno 100%, če tega ne bomo delali, potem tudi nikako ne bomo mogli biti konkurenčni tistim klubom, ki sem prej pojel. Tako da, kar se zmage tiče, rezultata, mislim, razlike, je sigurno, bom rekel, dobro, ampak nikakor pa ne obramba v drugem polčasu in zato bom rekel, da celotno gledal nisem zadovoljen za našo tekmo. Prvi del sezone je bil za celjske rokometaše sila naporen. Zahtevno je bilo v Ligi prvakov, kjer so si mladi in perspektivni igralci nabirali pomembne izkušnje, doma je bilo nekoliko lažje. Jaz moram reči, da pred sezono smo drastično spremenili ekipo. Imamo najmlajšo ekipo v Ligi, imamo veliko tako imenovanih zelencev ekipi, ki so, bom rekel, zelo dobro prenašali vse te strese, napore, potovanja, tekme. Za mene je glede na izkušnje in pa ekipo še vedno Velenje v prednosti. Mi smo to tekmo v Celju z njimi dobili. Sedaj smo nekje na pol poti oziroma mogoče malce čez, kar se tiče slovenske lige. Moramo biti zadovoljni rezultatsko. Dobili smo vse tekme. Tudi v pokalu smo se vrstili na Final Four. V Ligi prvako smo osvojili 4 točke. Mogoče oziroma veliko ljudi je mislilo, menilo, da bomo težko dobili kakšnokoli točko napram temi ekipami, ki so igrali proti nami. Uspelo nam je dobiti pred domačim občinstvom Rijnacker Leven, ki sem že večkrat povedal, da je za mene eden od kandidatov tudi za Final Four. V gosteh smo dobili neugodne Ruse, ki so točko vzeli Montpellier v gosteh. Na vseh tekmah smo bili blizu. Rekel sem pred sezono, da če bomo takšni, kot si želim, da nekom ne bo lahko, tako je tudi bilo. Žal nismo bili nagrajeni še s kakšno točko več, ampak nič ne de, suma sumarom, kar se Lige prvakov tiče, izkušenj, ki jih imamo oziroma ki jih imajo fantje, smo, bom rekel, lahko, predvsem tisto, kar vi novinari vedno govorite z umetniškim tisom in pa z borbenosti, lahko zadovoljni. Imamo 4 točke, žal premalo za napredovanje, ampak naša naloga je, se pravi, te 2 tekme, ki sta v Ligi prvakov nas čakata, odigrati maksimalno in pa seveda se pripraviti maksimalno na drugi del sezone. V drugi polovici sezone pa bo potrebno.
biti, bom rekel, čim bolj kompaktni do konca, čeprav zopet na koncu nek nov sistem v slovenski ligi, ki praktično vse to oziroma skoraj da vse, kar si naredil v 9 mesecih, ne pomeni skoraj da nič. Tako da bo vse skupaj, kar se slovenske lige tiče, odločalo v maju, drugače pa bo, tako sem že prej rekel, še izjemno težka sezona. Želim si, da vsi ti reprezentanti, tako članski kot kadetski, mladinski, ki imajo akcije tokom tehle, bom rekel, januarja in pa decembra, da bojo zdravi prišli nazaj v klub in da bojo do konca, bom rekel, maksimalni, tako kot so bili do sedaj. Domače prvenstvo se bo zaradi januarskega svetovnega prvenstva v Katarju nadaljevalo v mesecu februarju. Lokalni derbi 10. kroga ženskega rokometnega državnega prvenstva med celjskimi Mesninami in zelenimi dolinami Žalec so v dvorani Golovec z 28-25 dobile Celjanke. Mesninke imajo zdaj za Žalčankami na prvenstveni lestvici le še zmago zaostanka. Sobotni obračun v Golovcu je še en dokaz več, da v lokalnih derbih ni favoritov. Žalčanke imajo na papirju sicer kakovostnejšo in predvsem izkušenejšo ekipo, a so bile tokrat Celjanke bolj zbrane in predvsem pokazale več želje po zmagi. Na odmor so varovanke trenerja Rajka Begoviča odšle z golom prednosti. V nadaljevanju pa so s prednostjo 2-3 golov kontrolirale potek stvari na igrišču. Klara Hrovatič je pri zmagovalkah zbrala 14 obramb. Najboljša strelka Celjanke bila Maja Klakočer 6 goli. Ja, vedeli smo, da bo tekma težka. Igrali smo dobro obrambi in tudi obrambi smo tekmo doble, gol za gol. In na koncu se nam je obrestoval. Prednost smo si dobili v zadnjih 15 minutah in smo do konca lahko zdržali. Najprej bi čestito našim nasprotnikom za dobro prikazano igro. Tako ste rekli, res je bil pravi derbi. Jaz bi si želel še več takih, ne, ker s tem tudi raste rokomet. Jaz mislim, da smo danes, mogoče je naša želja in borbenost v obrambi prevladala na to tekmo. Ja, prvi bi čestitil Celjankam za odlično predstavo, sploh v obrambi in pa z disciplinirano igro v napadu. Pri nas se nismo držali dogovorov, tukaj vidim največjo napako igralk, ker se v drugem polčasu premalo disciplinirano igrale, preveč je bilo samostojnih prodorov, nismo se držali tistega, kar smo trenirali in tako, kot smo se dogovorili s slučilnici. Celjanke bodo prezimile na 6. mestu prvenstvene lestvice z enakim številom točk kot 5. Krka ter zmago manj od 4. Žalca. Ja, na koncu, z tem, ko smo dvakrat kiksali v prvem delu, ne, na začetku, sem lahko res zelo zadovoljen. Res bi čestital vsem našim puncam, ki so dali srce na igrišču in zdaj bomo proslavili nekaj čez novo leto, pa se spet vrnemo na treninge in upamo, da bomo nadaljevali s tako dobrim igrom in razveseljevali gledalce. Ja, mogoče malo slabši začetek, potem pa izgubljali smo tiste pomembne pike proti Mariboru, mogoče v Ajdoščini, ampak zdaj smo prišli v formo, mislim, da dobro igramo in upam, da bo tudi po novem letu naprej. Bo odmor prišel zdaj prav, kako ga boste izkoristili? Ja, nekaj bomo imeli, seveda za praznike. Potem pa po novem letu pa spet zopet treningi. Težko rečem, zadovoljni sigurno nismo, ne, ker tole smo hoteli danes zmagati in že tole je zdaj tist pokazatelj, ali smo za gor, ali smo za tisto 4., 5., 6. mesto. Ne. Želimo si več in zaradi tega le poraz danes smo razočarani in gremo naprej, glave moramo dati gor in gremo naprej. In kaj si lahko v nadaljevanju sezone obetamo od celjske oziroma žalske ekipe? To je težko napovedati. Mi gremo, da bi vsako tekmo probali zmagati. Ne. Zmeram se nam načrti ne poklapajo. Zdaj na koncu so se nam, punce so redno trenirale in jaz sem vesel, da smo zaenkrat tukaj, kjer smo. Ja, jaz mislim, da če se bomo borili do konca, 3. mesto tudi lahko dobimo, še ulovimo. Ja, jaz si želim, da bi končali tam 4. ali pa 3. Ne? Ali pa mogoče celo 2. recimo, ampak dobro, to pustimo za drugič. Danes je bil en pokazatelj, da mogoče še nismo sposobni za tole 2. mesto, ampak želimo si sigurno več, kot smo prikazali danes in na tem bomo strmeli in trdemo delu. Državno prvenstvo se bo nadaljevalo 24. januarja prihodnje leto. Celjanke bodo gostovale v Kopru, Žalčanke bodo gostile ekipo Pirana. Košarkarji v Ligi Telemach so odigrali zadnje tekme v tem koledarskem letu.
Šentjurčani tudi po gostovanju v Grosuplju ostajajo neporaženi. Laščani so slavili v Domžalah, Elektra je doma klonila proti Šenčurju in ostaja brez zmage, Rogaška Slatina pa je na domačem terenu visoko premagala Portorož in pol sezono zaključila na tretjem mestu. Ekipa Slovenske obale je prišla mesto vrelcev stabljena in sicer brez prvega strelca Alena Hodžiča, center Nec Buda pa je igral na lastno željo. Na svojo odgovornost je pri Slatinčanih na igrišče stopil tudi Žiga Dimec. Gostje so še največ naredili na začetku, ko so povedli 7-13. Sledila je reakcija domačega trenerja Damina Novakoviča in domača serija 17-2. Gostje so se še zadnjič približali na začetku tretje četrtine, ko je bilo 46-40. Sledila je nova domača serija. Slatinčani so se v 10 minutah udelili na 25 točk prednosti, ki je ob koncu po stopu manj izkušenih igralcev nekoliko upadla. Domači zasedbi 21 točk prispeval prvi strelec lige Sandi Čebular, najboljšo predstavo pa je tudi z 21 točkami prikazal Antonio Boban. Za konec leta smo prišli do lahke zmage, tako kot smo že navadili gledalce domači dvorani že od tekme s Krko naprej, se pravi po tesnem zmagi proti Krke smo zmagovali vse tekme z lahkoto. Če bi prišli na naš trening, ne bi verjeli, v glavnem nismo bili kompletni, imeli smo težave, Žiga Dimec je torek in sredo bil v celski bolnici, včeraj se je pojavil in dal skozi video analizu in danes odlično odigral. Tudi druge poškode smo imeli, stisnili smo zobe in mislim, da smo danes z lahkoto zmagali neugodne in super izkušene Portorožane. Bili smo bistveno boljši nasprotnik od prve zadnje minute in na koncu realno zmagali z veliko nižjo razliko, kot bi sicer bila, če ne bi bilo teh menjav v zadnjih 2-3 minutah, kar dejansko niti ni več važno. Torej, vračamo se na naslednji tekmi, Šenčur, 3. januar, sledi 3-4 dni premora in potem nas čaka veliko dela. Saj je ta tekma pri Šenčuru zelo pomembna in pač ne bomo zirali novoletne praznike. Tudi vam verjetno ni pogodo, da dejansko se igralci ne morejo niti privoščiti nekega družinskega okolja zaradi v bistvu koledarja tekmovanja, ki je neusmiljen. No, jaz bi z lahkoto to rešil, bi začel ligo en teden prej, pa bi ta 3. januar preskočil, kar je, nimamo pravice zbirati datumov, torej gremo, treniramo, igramo in čaka naše veliko dela in borbe. Hvala, do naslednjič. Nač, vedeli smo v principu, kaj nas čaka na tej tekmi. To je težek teren, to je težko igrati in na koncu se je tudi potrdilo to, kar so bom rekel, večina navdušencev košarke pričakovali. Tako da mi enostavno nismo bili kos njihovim, bom rekel, strelcem. Razigrali so se tudi Boban, ki za nas ni presenečenja. Vedeli smo, da je zelo dober igralec in dober šuter. Tako da on pa Čebular sta potegnena za sabo, pa so pa drugi dodali eden po eden in težko je bilo braniti, ker napadali so, bom rekel, po domače do vseh strani. Ne. Tako da večkrat smo se vračali, tudi na 6 točk, pa na 9, pa 7, pa tako naprej, ampak vedno nam je zmanjkalo ta en korak, da bi do konca ujeli ekipo Rogaške in da bi potem šli v bom rekel, izenačeno končnico. Jasno je, da je popolnoma zaslužena zmaga, visoka prednost, skozi večji del tekme, še posebej v drugem polčasu, ko je naraslo že kar krepko čez 20, ampak še vedno se nismo predali, prišli smo na nekih 12 točk, ampak to je v tem trenutku danes bil naš maksimum, mi imamo svoje težave in moramo to reševati naprej. Vašo ekipo že praktično vso sezono zaznamuje težave s poškodbami, kdaj menite, da boste prišli čez te probleme? Pa, tako bom rekel, na to vprašanje v bistvu težko odgovoriti, ker fanti res stiskajo zobe. Danes je Nec Buda igral v bistvu na svojo odgovornost, Saša že dolgo ima razno razne poškodbe in poškodbice, nista ona dva edina, to je tudi Čigoja, ki je igral v bistvu z zvitim gležnjem. To so stvari, mimo katerih ne moremo, to je del športa in to upamo, da nas bo mogoče v naslednjem letu, ne, to je čez dobrih 10 dni, da nas bo malo spremljala sreča, kar se tiče vsaj teh poškodb, da se nam vrne tudi prvi strelec ekipe Hodžić, ker on ima to potrebno energijo, ki nam daja. Danes sem lahko zadovoljen z reakcijo, bom rekel, obeh mlajših igralcev, Barbarić in Borse. Barbarić je pokazal še enkrat, da si zasluži priložnost in je bo sigurno še dobil še več, tako da moramo, ne glede na vse in bom rekel na visok poraz, moramo se nekaj naučiti iz te tekme in potegniti dobre stvari ven, kar se da. Jako sem zadovoljen što sam uspio
Zelo sem zadovoljen, da sem končno upravičil svoj prihod v Rogaško Slatino. Potreboval sem takšno tekmo, ker sem slabše začel sezono. Upam, da bom nadaljeval v tem slogu. Menite, da se vam bo sedaj odprlo, namreč v pripravljalnem obdobju ste kazali dobre igre, potem nekako vam ni steklo, sedaj pa 21 točk in odlična predstava. Na začetku sem bil nekoliko v krču, morda zato, ker sem bil tu kot novinec. Prvič sem strani svojega rojstnega mesta Reka. Občutil sem nekaj treme, morda prevelika pričakovanja od samega sebe in okolice. Upam, da bom sedaj nadaljeval slogu s te tekme. Sem malo tremu, malo ukočenost, s toga tiče možda malo prevelika očekivanja od samoga sebe, od okoline, ne znam, ali evo to, nadam se da ću ovako nastaviti, ne, jako sam zadovoljan, sretan. Ko za naše gledalce morda povešte vašo zgodovino, vaše ozadje, kaj ste dosegli, kje ste igrali, kakšni so vaši najboljši dosežki? Prije sam igrao u Rijeci, u svom rodnom gradu, to mi je bio matični klub za Kvarnera 2010. Prej sem igral v svojem rojstnem mestu v Reki za ekipo Kvarnerja. Zadnji dve leti smo igrali v ligi za prvaka, vendar se nisem ravno naigral. Imel sem tudi nekaj težav s klubom. V zadnji sezoni sem v ligi za prvaka imel nekaj dobrih tekem. 28 točk sem dal Zagrebu, 16 Cedeviti, 12 Ciboni in 16 Zadru. Mislim, da sem se s prihodom v Rogaško Slatino pravilno odločil. Trener mi zaupa, prav tako so igralci. Mislim, da mi je ovo bio pravi potez, što sam došao u Rogašku, trener mi vjeruje, svi igrači mi isto vjeruju i mislim da sam dobro odabrao, dobro odabio. Kaj vam je recimo u mjestu Rogaška Slatina najbolje všeč, kam najraje zahajate recimo? Poprilično je malo mjesto, pošto ja dolazim iz velikoga grada, tako da onako, znam koji put biti dosadno. Glede na to, da prihajam iz večjega mesta, je tukaj res manjši kraj. Občasno zna biti nekoliko monotono. Soigravci gremo na kavo v različne lokale, kjer je dobro vzdušje. Tako da ima par mjesta gdje se može otići. Košarkarski ples se bo nadaljeval z nedeljsko tekmo vseh zvest u Ljubljani, prvenstvo pa se bo nadaljevalo že 3. januarja. V dveh regijskih obračunih se bodo pomerili Hopsi in Zlatorog ter Elektra in Tajfun. V Rogaški Slatini bodo gostili edinega gorenjskega prvoligaša. Brez velikih zgodb. Brez grandioznih obljub, brez laži, brez olepšav, brez praznih besed, brez dodatkov, brez vsega. Le voda, oda, življenje jo hoče. Gradite, prenavljate, strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Kako pravilno lepiti keramiko? Pri polaganju keramike razmere niso vedno enake, zato je potrebno s prstom preverjati nastanek kožice na površini nanesenega lepila. Lepilo nanesemo na toliko površine, kolikor ploščic lahko v tem času prilepimo. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik, obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Podjetje Birobit je ob 25. obletnici poslovanja pripravilo zanimivo ponudbo iz njihovega programa Biro in računalniške opreme proizvajalcev Canon, HP, Kyocera in drugih. Pod zelo ugodnimi pogoji vam ponujajo opremo v najem ali za nakup, v razstavnem prostoru pa vam lahko pripravijo predstavitve, v servisno-tehničnih prostorih pa ponujajo tehnično podporo. V njihovi trgovini lahko izbirate med pestro ponudbo potrošnih materialov vseh blagovnih znamk kot tudi pisarniškega materiala. Pred prihajajočimi prazniki so vam pripravili tudi ponudbo darilnega programa, da z majhno pozornostjo razveselite poslovnega partnerja ali svoje najbližje. Prihranite čas in denar. Prepričajte se o ponudbi podjetja Birobit na Teharski cesti 24 v Celju, ki je 25 let z vami in z veseljem vam bodo svetovali. Avtocenter Mulej Šentjur, montaža pneumatik, vulkanizerske storitve za traktorje, motorje, osebna in tovorna vozila, hitri servis vozil, 3D optika, ravnanje alu platiš, globinsko čiščenje vozil, avtopralnica in hramba pneumatik. Avtocenter Mulej Šentjur. Happy New Year, happy New Year, may we all have our hearts are willing to try. If we don't, we might as well lay down.
Tipex, tehnične prodajalne Drolc. Bela tehnika, akustika, pohištvo. Na vse 15% na izbrane izdelke do 40% popusta. Jasno, Tipex, tehnične prodajalne Drolc. Neomejeno uresničenih želja s paketom 2015. V Sloveniji vam prinaša neomejene klice in sporočila ter 2015 MB prenosa podatkov po izjemni ceni za vse uporabnike. Za uporabo storitev Mobitel preverite tudi izjemno ponudbo naprednih mobitelov. S paketom pa lahko brezskrbno komunicirate tudi v tujini in plačate po porabi oziroma največ 2,90 evra na dan. Želje, ki jih je vredno uresničiti. Telekom Slovenije. Spoštovane gledalke, dragi gledalci, smo v rubriki V središču. Glede na to, da je nocoj zadnja oddaja v tem koledarskem letu, bomo skušali že danes narediti vsaj nekaj preseka skozi dosežke celjskih športnikov v letu 2014. V našem studiu pozdravljam sekretarja Celjske športne zveze, gospoda Hasana Ibriča. Lep pozdrav, dobrodošli. Dobar večer, lep pozdrav tudi vam. Verjetno ste že potegnili skupaj vsaj na grobo rezultate celjskih športnikov in športnic v letu 2014. Kaj lahko rečete, je bilo to še eno uspešno leto za celjski šport ali številke in dosežki mogoče letos kažejo drugače? V Celju smo res dokazujemo iz leta v leto, da celjski šport napreduje tako rezultatsko kot tudi organizacijsko. In tudi bera kolajn na mednarodni prizorišči je iz leta v leto veća. Seveda je treba tu upoštevati tudi te mednarodne organizacije, ki imajo svetovna evropska prvenstva na 2 ali pa 4 leta in su moguće rezultati drugačni kot preteklo leto. Vendar, lahko rečemo da je glede na situaciju res dobro uspešno leto za celjskimi športnik. Primerjavi mogoče z letom 2013, približno na istem nivoju, boljše, slabše? Mogoče se je malo povečala ta širina celjskih klubov, ki so prispevali k tim rezultatom. Moram priznati da skoraj da ni društva u Celju da ne bi imelo kakšne odnevniše rezultate na svetovnim, ali evropskim, ali državnim nivoju. Kaj pa financiranje športa? Vemo, da so tu, kar se tiče klubov, venomer težave, sploh v zadnjih letih, ko je tudi kriza pokazala zobe. Kaj lahko rečete na tem področju, kje smo bili v letu 2014, na kakšen način so se klubi sploh uspeli financirati oziroma bom rekel drugače preživljati? Uvijete, kriza u državi še traja, to je evidentno. Vendar u Celju smo u tem letošnjem letu, ali 2014, namenili veliko već sredstev, za 20% već kot v lanskim letu. In celjski klubi so dokaj uspešno zaključili to sezono. Seveda vseh želja ne more se ispolniti in je prepuščeno določene marketinške poteze tudi celjskim klubom, športnikom, da se znajdejo tudi sami, da se zagotovi ta kontinuiteta in rezultatov in seveda financiranja celjskega športa. Glede na rezultate je tu evidentno, da je dobro poskrbljeno za celjske športnike, tako finančno kot tudi organizacijsko, pa infrastrukturno, kar treba zahvaliti se mestni općini Celje za to izdatno finančno pomoć. Verjetno ste veliko v stiku s klubi, s predstavniki tudi vodstev, uspejo zagotavljati tudi ta del sponzorskih sredstev strani podjetij? Sponzorstva so zadnje čase, zadnja leta problematična, ker zelo malo je teh podjetij, ki imajo, ki so stabilna, da bi zagotovila tudi sofinanciranje tega Alpa sponzorstva celjskega športa. Tu najveći delež preuzamaju družine, družinski proračuni, pa seveda klubi ki skozi svoje delo
pa jaz pravim, čarovništvo zagotavljajo sredstva, da se da preživi celjski šport. Kje smo v primerjavi z ostalimi občinami, z ostalim delom Slovenije, tudi po številu kategoriziranih športnikov in športnic? Po številu kategoriziranih športnikov na prebivalca smo še vedno v vrhu, slovenskem vrhu, tako da tudi ta kriterij, to se pravi, ki ga po nekem mednarodnem nivoju Olimpijske komiteja Slovenije zagotavlja vrhunskost nekega dosežka, je še vedno celje med prvimi v Sloveniji. Se pravi, da še vedno lahko rečemo, da je Celje najbolj športno slovensko mesto. To skozi dokazujemo, da je Celje res športno mesto in če pogledamo dogajanja v Celju, ko se sprehajamo, vidimo, koliko je aktivnih rekreativcev, tekačov, pa tudi telovadnice so polno zasedene, Celje živi. Samo še treba spodbuditi mogoče ta naš podmladek, da se čim več ukvarja športom, ker šport je zdrav in tudi pozitivno vpliva na človeško življenje in telo in zdravje in vse ostalo, kar dobrega prinaša. Se pravi, Športna zveza Celje vsako leto tudi izbere najboljše športnike, športnice, športne kolektive. Letos boste to storili na prireditvi oziroma razglasili najboljše na prireditvi 26. januarja prihodnje leto. Kako bo potekal sam izbor, kakšna so tu pravila? Tu vas verjetno zdaj v tem mesecu dni čaka kar veliko dela. Mi smo že razposlali razpis po celjskih društvih, ker le celjska društva, ki so člani Športne zveze Celje, Laka, predlagajo najuspešnejše športnike za nagrado športnik Celja ali športni klub mesta Celja in je ta razpis že 4. decembra šel po klubi. Roki za prijave so do 27. 12. Potem 5. 1. bomo že imeli neko grobo sliko, osnutek teh najodmernejših rezultatov po klubi, ki bomo potem posredovali tudi klubom in v glasovanje, tako da nekje do 17. 1. Bomo že imeli vrnjene te anketne lističe in seveda potem komisija prevzame še tisti del po pravilniku preračunavanja teh izidov. Kdo vse glasuje, kdo vse izbira športnike in športnice? Izbirajo celjski športni klubi, potem je tu javnost, športni pedagogi, osnovne srednje šole, ki so na celjskem, olimpijci, bivši celjski, kar je, teh je kar nekaj, novinari, pa seveda javnost. To je naključno izbrano, gre vsako leto okrog 245 glasovnic ven, nekje okrog 60-65% iz preteklosti pa predvidevamo, da se vrne nazaj, ostale pa žal ne. Bo letos, glede na to, da ste rekli, da je bilo leto izjemno uspešno, verjetno tudi odločitev kar težka? Boji bojo kar težki, tako v ekipni kot tudi individualni športi, ker letos so celjski klubi v ekipni športi dosegli res izjemne rezultate, tako rokomet, košarka, nogometaši, potem kegljačice v ženski košarkašce v Celju. Potem imamo tudi individualne športe, kot je judo klub Sankaku. Tu imamo od borbenih športov, džiu-džitsu, tekvandoiste, plavanje, drsanje, potem hokej. Cel kup športov bo se borilo za ta najvišja priznanja in jaz upam, da bodo spet glasovali tako je treba, glede na rezultate, da bo pravično razdeljeno. Prej sva govorila o tem, kaj je bilo v letošnjem letu, kakšni so bili dosežki, koliko imamo kategoriziranih športnikov, kakšni pa so obeti za leto 2015. Kaj si lahko obetamo najprej, če se dotakneva predvsem financ, občinski proračun je v pripravi, verjetno že imate podatke, kaj naj bi celjski klubi na razpisu imeli možnost dobiti v prihodnjem letu? Naša želja je, da naj bi ostalo sredstev tak
približno kot je bilo v letu 2014. Če bo kaj več, bomo zelo veseli in seveda zdaj je na mestnem svetu, da se odloči o tem, kje so tiste prioritete Celja. Jaz upam, da bo spet šport zasedel tisto pomembno mesto, kar mu tudi kipira, če tak rečemo, po rezultati, po načinu dela in da bomo leto 2015, glede, da je to leto pred olimpijskimi igrami, ker bo potrebno več vložka in finančnega in organizacijskega in nasplošno dela v klubih s temi selekcijami, da pridejo do tekmovanj, ki so na najvišjem nivoju, to so kvalifikacije za olimpijske igre, svetovna evropska prvenstva, ki direktno čuje, da se zagotovi ta rast in seveda, da vidimo naše Celjane v Riju 2016. Se obeta tudi kaj novitet, izboljšav, mogoče tudi novih objektov na področju infrastrukture. Tu v Celju sicer ne smemo tarnati, imamo kar veliko športnih objektov, pa vendarle verjetno so predvidena posamezna vlaganja pri katerih izmed teh objektov. Vemo pa tudi, da naj bi v letu 2015 bili priča gradnji nove telovadnice pri prvi osnovni šoli. Seveda Celje je mesto glede infrastrukture športnih objektov v samem vrhu v Sloveniji, pa tudi v Evropi in nekaj investicij, ko ste omenili prvo osnovno šolo, tisto je, izkopi so že narejeni, vendar so potekajo še nekatera dela, ki so za Celje kot zgodovinsko mesto, vedno kakve raziskave potekajo geološke in upamo, da bo v letu 2015 ta izgradnja pričeta. Zdaj je tu še obnova skalne kleti predvidena, pa kegljišče, ki je mogoče ta elektronika malo zastarela in bo na novo potreba postaviti te. Seveda so neke investicije še na celjski koči, pa manjši posegi v prostor, ki bodo omogočili Celjanom boljšo uporabo teh poti, tako tekaški kot kolesarski stez, ki potekajo po Celju. Mogoče še beseda dve o samem delu športne zveze. Kaj vse počnete, s čim vse se ukvarjate takole skozi leto pri vas? Športna zveza Celje je vpeta v šolski sistem, to se pravi, organiziramo te tečaje plavanja, drsanja skozi celo leto, od vrtcev do osnovnih šol, se pravi prvi, drugi, tretji razredi osnovnih šol. Seveda izvajamo še brezplačne počitniške programe in tudi v ponedeljek 29. decembra bodo lahko spet osnovnošolci, srednješolci in študenti koristili brezplačne objekte, ponudbo od Celjske športne zveze in občine, ki skupaj roko v roki sodelujemo, tako da bo odprto drsališče od 10. do 12. ure bazen Golovec, prav tako kegljišče, potem badminton in v dvorani Zlatorog še za borilne športe. Je pa še športna zveza Celje nosilec teh projektov, kot so Šport za vse, Šport v Knežjem mestu, kjer smo Celjankam in Celjanom zagotovili v letu 2014 obilo teh športnih udejstvovanj aktivnosti, kar 12 panog na 16 lokacijah in tudi tekmovalni del potekalo je skozi cel mesec, vsak dan se dogajalo tudi strokovna predavanja in ta trend bomo nadaljevali tudi v letu 2015, tako spomladanski del po občinskem prazniku, ki ga otvorimo za šport nekje z tekom ob Savinji, se bo tudi začel ta mesec športa in se nadaljeval skozi celo leto. Skozi šport za vse. Koliko klubov, koliko športnikov združujete pod vašim okriljem? Mi imamo v športni zvezi 58 klubov. To je kar lepa številka športnikov, ki sega čez 7000, tako da je športna zveza ena osrednjih organizacij v Celju, ki res in dela in sodeluje s klubi in nudi tako organizacijsko kot tudi strokovno pomoč pri določenih, tako pri razpisi kot tudi pri svetovanjih skozi razno razne izobraževanja, seminarje, obveščanje
o dogodkih v državi, v svetu, tako da smo skozi v navezi z našimi članicami. Je ta številka približno ista, se zmanjšuje, dviguje skozi leta? Zanimivo je to, da se zadnja leta spet povečuje, ker tudi rekreativni šport, pa tudi mladi so začeli več se ukvarjati športom. To je seveda pridonese često kakšna veća tekmovanja, kot je bilo košarkaško prvenstvo evropsko, se je dvignula košarka u celju. Drugo leto bo spet košarka u celju, tako da laka pričakujemo spet porast. Atleti su uspješni, imaju neko zadje, dominiraju v državnem vrhu in upamo da bo tudi nadalje je tako stalo, da bo celijski šport spet zaživeo v tistem sjaju, kot je bio nekoč. Gospod Ibrič, dobro poznate tudi razmere na državni ravni, če lahko tako rečem. Slovenija ima novega predsednika olimpijskega komiteja. Kaj to pomeni za šport globalno, posledično seveda tudi za celijski šport? Kako ocenjujete to spremembo? Izvolitev Bogdana Gabrovca za predsjednika UKS-a je po mnenju strokovnjakov z področja športa dobro za šport, ker bo ohranilo neko kontinuiteto, rast v športni smeri. Bogdan je z vodstvom Judo zveze Slovenije dokazao da je sposoben človek, da je delovan in da zna športu dati tisto, kar šport potrebuje. To se pravi sinergijo na državni ravni in seveda vrednotenje tistih športnih dosežkov, ki so za Slovence in Slovenke pomembni in bodo tudi v nadalje, upajmo, ostalo tako, ker tim, ki je si ga izbral okrog sebe in ki je bil tudi potreben na skupščini, je dober in upamo, da bo dobro tudi za šport v celju, kar imamo dobre tudi odnose, če temu tako rečemo, z Bogdanom Gabrovcem. Gospod Ibrič, hvala za obisko našem studiju. Mogoče samo še vaše novoletne želje celjskim športnikom, športnicam, tudi našim gledalkam, gledalcem ob koncu. Vsem športnikom, športnicam, gledalcem, gledalkam mestne občine Celje in širše želim vesele praznike ter uspešno in srečno novo leto, leto, kjer naj bo pozitivno in naj bo sproščeno, športno, tako kot Celjani to znamo. Hvala lepa še enkrat za obisk v našem studiju. Spoštovane gledalke, dragi gledalci, s tem smo do konca pripeljali še zadnji tretji polčas v letu 2014. Hvala, ker ste nas spremljali vsak petek ob 20. uri. Skupaj bomo seveda tudi v novem letu 2015. Prijetne praznike voščim, lepo se imejte. Hvala za pozornost in lahko noč.